Ribi. Ja. Ja, dat is net pad dat die. Ja, dat die kan mij op een. Ah. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogu. Lih sem se zbudila, ura je pa... Na vem, nije Posto nekaj tak. Ja, kar nekaj komentarov je bilo notri, da naj naredimo jutranjo rutino. Lejo boma. Lejo boma. Možda se spravimo k sebi pa gremo. Ok, smo že začela. Pač prvo se zbudimo. Uhu, kdo bi si mislil? Gremo te za malo polijamčka. Pa mori previt. Tak se vsako jutro zbudi pa reče, mama, a ti? A ti bi se najreče, mama, Tako pokliče. Dobro jutro, Liam. Dobro jutro. Kaj je to slikica, ko smo narisali? V novem kjerem vlogu že nazaj, ite gledat za nazaj vloge. Mama, kje pa mama? Ni jo tam, ni kuhni, ni mame tam. Ker ima, evo, mami še kar zalemana vnotri v pojsli. Morning routine, hashtag. Mama ima korona, se mi zdi, da. Mama ima korona. Nehaj, ker umiram, da le to. Prvo kot pravi, prvo zagrabimo flaško, jo spijemo do konca, je tak? Mimo dve ure in Sanja še kar pojsli. Jaz se ostane povedi malo prej iz pojsle ko Sanja, ker Sanja rabi malo več energije, da se ostane iz pojsle. Jaz pa grem v kopalnico, pa se zrihtam, zobe mijem in tak dalje. Pa danes bo še treba ubriti, ker se vsake 3 do 4 dni ubrijem, ne? Zdaj že tek, ne? Ja, sem še zaspon. Še zobe mijemo. Zna on to tudi špukne do nja. Če pa to te skalpelje treba tudi skinet, ne? Evo tak se jaz brijem, grijam se v špego pa se brijem. Jaz ne rabim frizerov pa nič. Vi sam se zrihtam. Deluje pa? Kun nove. Ko iz trgovine. Tak, zdaj pa malega moramo še obleč. Ja tak? Liam. O, ko špago si naredo. Mali. Zdaj hitro v cote kaj dot, pa da si še ati pa mami lahko zrihtata do konča. Se še Liamčko pravimo za jej. Mlekeca smo mu pogrela. Kako je vročo. To bo lahko pojel? Nekaj se shladi, ko da še to. Pa zdaj čokolinčeka naredimo. Ja, seveda, da dobiš zdaj za jest. Čokolino. Bo Liam za to hitro zmazal, ne? Gre ta ena. Super si. Kak znaš ti čokoline, ta sam papat, ne? Si ful priden, fantek, samo nacentrira, če treba to, rokico vredi. Ja, malo mu še moram pomagati. Ja. Tak, Liamček se je napapal, rokice mit, uste umit. Pošto še pa mami gre zrihtati, je tak? Tako bom nagotil. Liam je zrihtan, edino ono dolgo mačko bi šrabal, pa ti se bomo pol oblekli, ko bo šel. No pants, gremo zrihtati. Ful je oprema, jaz sem oblečen. Raaaaa! Liam je tudi mini boss, smo se zrihtali. Gremo za jest si zdaj še narediti, ker sem zelo lačen. Že zjutraj zgodaj. Takle, vzela je ura 10. 10 do 10 je točno ura. Mi smo ponadi zelo hitri, zbudimo se v 8. Jutranja rutina traja do enih 10. Tak je zdaj v karanteni. Vse je počasi, zdaj se vse umirilo. Nič se dobenimo nikamo ne vodi. Zdaj se pa te najemo malo, oziroma jaz se bom napokal. Pa šibnemo vunta se špila. To je naša rutina, vsak dan jo. Za tiste, ko ste želeli videti, ni nič kaj posebnega. Pač, mislim... Pač kot vsaki drugi človek, aj desa pa. Lajkaj tudi video, če vam je bilo všeč naša jutranja rutina. Pa kak smo zmatrani. Gledamo, ja. Prejšnji video je prišel do 3000 lajkov. Oh my god! Ja, čez 3000 lajkov. Probajmo tudi video spraviti do 4000 lajkov. Nam gre? Gre. Ajde, lajkate! Kaj pa Liam dela? Kaj delaš? Z lončkami se igraš?
Tak, zašla pa kavico. A ja zabavljamo ti se mu ta špilat. Ki su ribice? Vidiš ribice? Ki su ribice? Kaj bomo naredila? Tak, ribi, ribi, ribi. Ja, ribi, ribi, ribi. Ja, ne smet pada ti. Ja, da ti kam ja pa... Ah, ti to, to... To ma dala tu. Ma... Mar si kjeri, ko me followa na TikToku, ne verjame, da jaz znam skateboardat. Vam pokažem montažo skateboarda. Ajde, 3, 2, 1, gremo. I'm rusty as hell. Včasih je bilo lažje, zdaj ni več tak. Zdaj, ko smo se naigrali, naužili sončeka, ne? Mamica tule zdaj krompirčeka pripravila. Navejte, kaj bomo zdaj šli jest. Jeee, pikulino. Pokusilo. Pa še zravno malo regrada. Oziroma, zdaj je že ura. Pet je ura. Torej v petih, kao sladica, kako se tema reče. Bomo regrat jedli. To je naravna hrana iz narave, kar zdaj v današnjih težkih časih pride prav. Take notes, guys. Zdaj smo se napapčali totiga delicious regrada. Skoraj si dol padal. Tak da bomo snemali jutri dalje, da bomo te raztegnili malo content, da bote lahko imeli kaj zagledati, ne? Ajde, vidimo se za sekundo. Danes je pa naslednji dan. Drugi dan. Danes imamo pa neke plane, da si bomo pekli. Ker danes je taki lepi sonček napovedan, pa čez 20 stopin, te bomo pa glih lepo vreme za, da si bomo naredili neki pikniček, malo bomo pikneli, malo čevapčičev, malo peretničk. Tako da mislim, da bo današnji dan kar lepo potekal. Tako da, ljudi, ja, zahvaliti vam moram, ogromno vas je že naročenih na naš YouTube kanal, ogromni del Slovenije, tudi žive za Kiki Family. Kiki Family, ful raste, smo najmočnejša YouTube družina trenutno. Tak, kar naročite se, če še niste. Evo, 18,000 naročnikov je že na totem kanali. Jej! 20,000 naročnikov. Za 20 jurjo pa neka ekstra planiramo. Hitro naročite se na naš kanal, subscribeajte, tu je neki kaki knofek. Pa delite videe, da pokažemo vsem, kak smo Kiki Family, the strongest family na YouTubu, ne? Legende ste. Liam se je naučil žilco jest, ker to pač... Ne, že ne moram dihat, reče. Koma dihaš, ne? Pikni. Tak, pikni, tak. Bravo! Tak, super! Papa. Takle se zdaj mi dva obuvama, ko gremo vun. Škorne, hlače, hudi, pa še brez rokavnih. Pa gremo vun ta na lufti, ali pred hišo. Liam, pridi pokazat, kak ti skateboardaš. Hitro, pridi, pridi, pridi. Poženi, tak, še, še. Poženi, po... Tak moš naredi, tak. Hitro. Iii, še ti. Pa je šla žaba na razen. Takle, evo Kiki Family. Mi imamo enega Volvota in mi bi ga radi prodali. Vam bom pokazal. Zelo ohranjen avto, okolj 162 konjev, v nulo laufa. Letnik je pa 2006. Znamo pa te kable povezali za totega akumulatora od Volvota, pa za V6 turboto. Ups. Zmotil sem se, zadnji akumulator, ne spredaj. Pip-bip. To je tu pip-bip. Pip-bip. Tu se pipka, viš, tule. Spoh užge, ki je že kar en cajt stal, premiri. Ga nismo prodali pa nič, ker je pač tako. Ni se še na filo. Prevoženih ima pa 300,032. Ni tako veliko za 2006 letnik avtomobila. To sem jaz furo, 6 let. Prej pa moj foter. Tako da, se splača kupit. Prodamo ga pa zatočno za 3 jurje. Tako da pojdite pogledat, tu spodaj je številka od mojega ateja, ker on to rihta. Pokličte pa se zmente. 3 jurje mislim, da ni tako veliko za taki avto. Samo usnje, navigacija, telefon. Ni da ni v totem avti. Nič ga se dat. Ne? Spusti. Evo ga. Malo treskic, malo štoržo, pa glih tako zagori, če nimaš. Kako se reče uremo? Kakocke za kup. Ja, če nijaš kocke za podkurit, evo. Čiči zdaj peče, zdaj se je fajn razgorelo tule. Je fajn vroče, ja. Roba enega srovega. Ne, to pa ne, hvala. Ja, zdaj pa enega po enega takle obarnemo. Kak diši. Se že komu crijo sline, meni se že. Delicious.
To je to za današnji vlog, hvala da ste nas gledali, hvala da ste bili z nami. Zelo dobro je bilo, okusno. Vidimo se kmalo v naslednjem vlogu, bo tudi kar hitro prišel, tako da naročite se na naš kanal, subscribe in vidimo se čez 2 dni. Ajde, čau. This bond is solid gold, we're a diamond and an emerald. It took me forever to find you, 'cause when it's all over